Ljubiteljice in ljubitelji slovenskega nogometa, lep dober večer. Sliko smo se preselili v športni park Domžale, kjer je pred nami zadnja tekma tega sobotnega sporeda v prvi ligi Telemach. Radomljani pa na domžalskem stadionu, ki pa je zdaj, vemo, že nekaj časa njihov prvoligaški dom, gostijo zasedbo Aluminija. Na 63 tekmah tudi Robert Pevnik, trener Aluminija, pa je bil recimo dvakrat celo v svoji karieri strateg Radomelj. Tole zdaj priložnost, tako je imel Aluminij, krasno priložnost, da preide v vodstvo. Še en poizkus, zdaj lahko govorimo že v udarnem uvodu tekmo Aluminija. Pamba Suso tako je s krasno priložnostjo v drugi minuti sam se je znašel. Včeraj še skar 5-0 sežanski Tabor. Marković zdaj podaja v kazenski prostor, Kukovec ima priložnost. Ostaja pri 0-0 v enaki meri. Je zdaj Nino Kukovec vrnil nekako Bambi Susu tole zapravljeno priložnost. Matko in Bobičanec pa sta vendarle točko potem zagotovila tudi Celjanom. Landu zdaj proti Kukovcu, Kukovec atraktivno, tole je priložnost in na koncu samo kot. Ne, niti kota ne bo, ampak gola od. Kakšna priložnost je bila tole zdaj. Tibor Gorenc Stanković. Si narediš potezo, tudi če ne menjaš očitno. Tole zdaj priložnost za Aluminij, gol! 1-0, Marko Brest zvišuje svoje delnice in vrednost v prvi ligi Telemach. In zdaj so Šumari kronali tole terensko premoč v zadnjih minutah. Aluminij torej vodi z 1-0, strelec pa je Marko Brest. Pozarja zdaj sodnik Matković, nogometaši naj bodo zelo pozorni pri vlečenju, tole pa je priložnostni gol! Zadetek Aluminija, 2-0, Tin Martić je zdaj še dodatno potrdil tele dobre minute Kidričanov. In zdaj pa se je tale zamisel pri izvedbi prekinitve Aluminiju obrestovala. In to bo velika, velika ukrepitev. Brkljača zdaj podaja proti Martiću. Martić priložnost in brani baš. Še traja akcija Aluminija. Kakšna priložnost je bila tole zdaj za goste, da na nek način že kar odločijo tekmo. Mislim, da se je Šaubah tam znašel. Pred Bašem znašel se je dobro. Ležal je zdaj Malešek, žoga pri Štormanu, Štorman za Krola, Krolo. Ima vrat Ivan Krolo. Tole bo prvi pri žogi Jovan, ki ima zdaj pred seboj morje prostora, 4-3. Jovan, še vedno Jovan. Na koncu se je sam odločil za strel, da zgrešil Gašper Jovan. Žinko, dobro ste odprli tekmo, nič ni dalo se otiti recimo po pol ure igre, da se bo končalo tako kot se je, kako ste vi videli vse skupaj? Ja, podobno. Isto, edino tista prva minuta šansa, kaj je imel Suso, smo potem, mislim, smo dobro kontrolirali igro, imeli smo svoje priložnosti, na konc treba dati gol, zdaj pa spet, jaz mislim, da ne vem, nam pade koncentracija v zadnjih minutah prvega polčasa, kaj to ni prvič, da smo dobili gole v teh minutah, tako da ne vem, drug polčas nekaj se probaš vrniti, sam še vedno preveč individualnih napak in težko se je na tak način vrniti. Kaj nekako še potrebuje zdaj ta ekipa, da bo sprezala iz te krize v drugem polčasu, videlo se je nekako, da so fantje tudi morda v neki psihološki krizi, da manjka tudi nekaj kvalitete pred vami, je zdi se veliko dela. Ja, sigurno. Kvaliteto se pričakuje v bistvu tudi do teh igralcev, ki so tukaj. Ne bom rekel, da je ni, samo mislim, da so zmožni več. Zdaj je to psihološki na
tempoje ali pa ne vem, kako ne temu rečem, nekih bremza, nekih zaostavlja, da pokažejo svoj maksimum. Je pa tudi res, kad dobiš tako poceni zadetke, je teže se vrniti. Zdaj pa v ekipi pa nimamo, vsaj zgleda, nobenega igralca, ki bi znov ekipo vzdigan, oziroma več, ene tudi premalo. Zdaj pač nogometu je tako, da je treba včasih v težke trenutke nekoga dobiti, ki bo ekipo vzdignil. To nam je danes mogoče manjkalo. Zdaj, ne vem, gremo dalje, tekma z Muro in probati se vrniti nekakorkoli. Po koncu tekme v moji družbi trener Aluminija Robert Pevnik. Gospod Pevnik, čestitke za zmago. Zdi se absolutno zaslužena, razen tiste uvodne minute, potem nekako vse v znamenju Aluminija. Ste tudi vi tako videli tekmo? Seveda. Prvo šanco smo pa mi imeli 100% v vodo tekme, tak da težka tekma iz psihološkega vidika, ker veš, da za mirno pot v prvenstvo mora zmagati. In jaz bi čestito svoji ekipi na igri, na zmagi, na eni taktični disciplini. So bile neke napake, ampak smo v pravem momentu zabili gole. Lahko bi še kjerga 2-0 in potem tekmo mirno odpeljali do konca. Moram vas zdaj vprašati tisto v prvem polčasu, ko ste Marka Brkljača že oblekli v dres, postavili ob sebe ob robu igrišča. Je bil to nek psihološki moment, da igralce na igrišču malce, kot pravimo, napalite? So bile težave s poškodbo, kajti po tistem se je res delo, da so se fanti razleteli po igrišču? Ja, enostavno moraš vedeti, kako k svojim fantim vrat ni bilo. Bila ena taka lažja poškodba, ni se vedlo, a bo lahko ali ne bo, ampak je zdržal pečnik do konca polčasa in potem smo naredili menjavo. Tako da, jaz bi čestito svoji ekipi in tri točke. Danes štejo najbolj tri točke. Teže igrati tekmo, ker mora zmagati, kot pa ker greš preseneti. Tako da, svake čast. Tudi vi ste izgleda dali vse od sebe, vašega glasu malce zmanjkuje. Tudi to je verjetno sestavni del vašega posla. Pa ja, danes sem še bil verjetno najbolj tih, ampak izgleda mi je glas vzel. Verjetno smo si vsi toliko želeli te zmage. Zdaj smo jo dosegli tako, da se lahko zdaj v miru pripravimo na Olimpijo. Po koncu tekme v moji družbi kapetan Radomelj Luka Cerar. Luka, nova tekma, nov poraz. Sicer ste dobro odprli tekmo, imeli tudi zelo, zelo resne priložnosti. Kaj pa se je zgodilo potem? Ja, te priložnosti, ki jih imamo, jih letos res ne izkoriščamo. Nobenemu igralcu se v ekipi še ni odprl, da bi začel zabijati gole. Jaz mislim, da smo do gola zgledali dober na igrišču. Mogli bi voditi 2-0, lahko tudi ne bi, ampak dobili smo 2 poceni gola v 5 minutah in pol se nismo znali pobrati. Kako zdaj naprej? Nekako, kakšen je vaš občutek? Kaj je tako narobe na začetku sezone in kako to spremeniti? Ja, veliki igralcev se je zamenjalo. Jaz mislim, da malo še rabimo, da pridemo, da se začutimo. In to tekmo zdaj čim prej pozabiti, zanalizirali se bo in gremo tekmo po tekmi. Po koncu tekme v moji družbi kapetan Aluminija Tin Martić. Zelo, zelo pomembna zmaga. Mislim, da vas lahko enako kot točke veseli tudi dobra predstava. Zagotovo vsaj v tem drugem delu prvega polčasa in potem do konca tekme. Kako ste vi vse skupaj videli? Pa da, sigurno. Mislim, da smo si več v prva dva kola zaslužili zmagu. Nismo jo dobili. Sad je prišla v pravi čas in mislim, da ćemo nadalje još bolje igrati iz utakmice u utakmicu. Što se tiče utakmice, mi da smo iskoristili svoje šanse na utakmici. Imali smo ih još, mogli smo, mislim, i puno uvjerljivije pobijediti, ali na kraju se piše 3 boda i to je najbitnije. U ligu ste unesli nek svež veter, dobro ste se predstavili že od tiste prve tekme, dali ste morda bi si zaslužili že prej kakšno zmago. Kakšno je trenutno vzdušje u slačilnici? Verjetno je zelo, zelo pomembno da že na začetku zbirate točke zdaj, ko ste novinci u ligi. Ja, mislim, atmosfera fantastična, mlada ekipa, svi si upaju igrat, ne boje se nikog. Proti koga da igramo, mi idemo na pobjedu. Već iduće kolo dolazi nam Olimpija, idemo ju pobijediti. To je jedini mentalitet koji imamo i već evo sad završimo utakmicu, veselimo se idućoj utakmici.